Čekaj, prednjem sam koji je zabrao temetom, Dimić se priporučuje da poslodavac, što je koliko še cena, ali pa postoje cena, da lahko, kako koli pripomore k temu, da se postoji premakne naprej, se na razkolak. Zdaj gremo k dvema vprašanjima, ki se predmet pogovora danes. Ena je izbira namestnika predsednika računskega sodišča in drugo je na varu. Hvala lepa. Zdi se, če sem lahko rečem, No, s predsednikom gospodom Borutom Pahorjem sva imela prijeten razgovor, kar na nekaj tem, ampak seveda v spredju je bila predvsem tema, ki jo že poznate, se pravi izbira varuha človekovih pravic in pa izbira prvega namestnika računskega sodišča. Zdaj verjetno lažji oreh bo ta druga izbira namestnika računskega sodišča z preprostega vidika, ker ta v parlamentu rabi le navadno večino oziroma 46 poslancev in tudi tu se nekako že izoblikuje en predlog. Zdaj tudi v ljudski stranki smo mnenja, da bi mogoče za to mesto bil primeren gospod Petrovič, ki se je tudi prijavil na to mesto. In mislim, da je tudi strani nekaterih drugih strank primeren, saj takšna informacija sem dobil od predsednika. Seveda, kar se pa tiče varuha človekovih pravic, pa lahko v tem trenutku rečem samo to, da z tega spiska, z teh prijav, to se pravi 26 prijav, kot veste, je bilo, da lahko rečem, da bi v ljudski stranki lahko podprli kar nekaj kandidatov z te liste, vendar v tem trenutku pač nekega soglasja med strankami še ni in bo seveda predsednik te aktivnosti nadaljeval že v prihodnjih dneh in jaz sem prepričan, da bo predsednik prav kmalu tudi tu našel neko rešitev, to se pravi osebo, ki bo lahko dobila tistih potrebnih 60 glasov v samem parlamentu. Tako da imen ne bi omenjal v tem trenutku. Mogoče je pa prav, da povem še to, da sva pa s predsednikom govorila o za nas v ljudski stranki zelo pomembni temi, to je referendumska zakonodaja. Jaz sem mnenja, da nikoli nismo bili še tako blizu tej podpori, dvotretinski podpori za to referendumsko zakonodajo. Seveda čaka nas v nadaljevanju še veliko dela, veliko usklajevanja. Tudi tu sem prepričan, da bo predsednik države lahko opravil zelo pomembno vlogo. Sem pa predsedniku države strani Slovenske ljudske stranke obljubil prav tu veliko podporo strani Slovenske ljudske stranke, kar se tiče referendumske zakonodaje, ker ljudska stranka je seveda že v preteklosti iskala kompromise na tem področju in napel bomo dejansko vse napore, da se ta referendumska zakonodaja resnično v naslednjih dneh, v naslednjih tednih, mesecih ne nazadnje tudi sprejme, skupaj z samim zakonom o ljudski iniciativi in referendumih. Hvala. Lahko se vprašamo, kako je z tem, katere so še druge stranke, ki birajo namestnika, predsednika, polnodržavanske liste, pa vas? To se pravi, ko gre za... Za namestnika računskega sodišča. Ste rekla, da kar nekaj... Lejte, o imenih predsednik ni povedal, je pa rekel, da ima kar večinsko podporo vseh parlamentarnih strank. Koliko realno pa je, da bi nekdo tretji bil predlagan za vas, pa po vašem mnenju? Lejte, te realnosti so. Te možnosti predsednik ima in jaz verjamem tudi, če bo prišel neki tretji predlog, nek tretji kandidat izven te liste, da bo pač predsednik
prišel z dobrim predlogom, no, ker smo dejansko vsi zainteresirani, da varuha človekovih pravic čim prej dobimo, saj je prejšnji že potekel mandat. Če pride do soglasja, recimo glede enega kandidata med SDS-om in pa Pozitivno Slovenijo, boste videli podobno kot v recimo SD-ju podprli tega kandidata, ker to sta konec konca največje stranke. Lejte, odvisno od kandidata. Rekli ste, da v imenih ne bi, vendarle ste na sestanku slišali tudi predsednikov konkreten predlog, kdo bi lahko bil ta tretji? Ne. Tega konkretnega predloga. Svoj predlog? Prosim? Ne, tudi sami nismo povedali svojega predloga, ampak jaz sem predsedniku jasno povedal, da je kar nekaj teh kandidatov tistih, ki bi ob eventualni podpori ostalih strank, bi dobili tudi našo podporo. Hvala. Dobro, hvala.